Torej, nekdo mi želi poslati posnetek, ki je prevelik za pošiljanje preko elektronske pošte. Kaj naj naredim? Pošljemo Arnesu File Sender voucher, ki mu omogoča, da mi pošlje datoteko ali več datotek v skupni velikosti do 100 GB. Ne v Googlov iskalnik, ampak v naslovno vrstico napišem filesender.arnes.si, potrdim. In se je treba najprej prijaviti z AAI računom, tako da opišem svoje elektronsko ime in geslo, prijava, nadaljujem. Preko filesenderja lahko drugače pošiljam tudi datoteke drugim, ki so prevelike za pošiljanje preko elektronske pošte, lahko pa grem na zavihe gosti in drugemu omogočim, da meni pošlje velike datoteke. Zato najprej vnesem elektronski naslov tistega, ki bo meni pošiljal. Lahko jih vnesem več elektronskih naslovov in vsem bo poslan voucher in vsi bodo lahko meni pošiljali datoteke, velike datoteke. Vpišem zadevo in sporočilo. Ter kliknem pošlji voucher in voucher bo poslan vsem, katerih elektronske naslove sem napisal zgoraj. Voucher poslan gostu.